vrtcih, po skupnostih vrtcev izobražujejo. Kaj hočem s tem povedati? Hočem s tem povedati, kako je naša stroka lahko zelo koristna, seveda, ne? In da je premalo, če ostanemo na tisti stopni in jadikujemo, češ ni služb za mlade. Pa ne govorim samo za našo stroko zdaj. Dela je ogromno. Leži pred pragom, a ne? Treba ga je samo pobrati. A ne? Torej, zdaj ste tako lepo pravzaprav zaključil, da mi sploh ni treba vprašati, kaj nameravate še delati v prihodnje. Ne? Jaz se vam lepo zahvalim. Imel sem to vprašanje, ali mislite, da smo že zrela družba, zrel narod in tako naprej, ampak mogoče bomo imeli še kdaj priliko, da se kaj pogovarjamo. Jaz sem zelo vesel, da smo to doživeli skupaj. Hvala. Lepa hvala, veliko uspehov pri vašem delu in mislim, da lahko veliko temu prispevate, da bomo to poplavo globalizacije, ta negativni njen del, preživeli tako, da bomo dost zakorenini. Jaz mislim, da nacionalno se ne ukinja z globalizacijo, ampak prepih je pa večji, kot je bil kdajkoli. In če si zakoreninjen, če tudi staviš na tisto, o čemer smo prej govorili, na tisto, da damo nekaj tudi nase, potem mislim, da bomo tudi to preživeli. A veste, mene sveta jeza pograb, ker mi kdo, ker nima argumenta, ne, to ponavad taki govorijo, ker nimajo argumenta, pa reče, ja, profesor, pa kaj vi govorite, a ne veste, da je globalizacija, ne? To pa res, takrat se pa res, to me pa istir, moram reči, ker je to neargumentirano, bi rekel, govoričenje, ne? Tako. Prav lepa hvala, zdaj pa vabim. Hvala vam. Ja. Mal prehranite ploskanje, letos bojo volitve. In vsaka politika je lokalna.